7 atraktivnih deklet, ki bo zdaj predstavljal predstavljit, kjer bo govorila o tem, kaj ženske hoče, kot da moške bodo pozorni. In 7 atraktivnih deklet bo govorilo o zgodbi, v kateri bojo igrale eno žensko. Se pravi, imamo končno dokaz, da so ženske res komplicirana biti. Barbara Pija Jelič, draga publika, vi pa en grozanski aplauz za Zuzu! Zrito, sva hodila v isto osnovno, pa tudi drugarca vredovska. Še posebej ob nedeljah, ker bo veliko otrok, sva se rajš prehajale same. Rajš sva šle na maline ob Gustavem ribniku. In včasih sta bila tam dva tipa, vajenca iz sosednje šole. Gledala sva jokasta iz gline, delala babance z velikimi joškami in trebuhi. In pa sta se odlegla gor. Kadar jih pa ni bilo, se Zrito nabirale maline, ona jih je srkala s svojim dolgim jezikom. Vse je bila kakšna malina gnila, črviva. Včasih so tudi potacale one babe. In pol sva ene delje Zrito našle rezi, pa njega tipa, ko ste se skrivali v grmovju. Njegova roka je ležala na njenem telesu. In pa je sliku. Rita se pa ugnezda za grmovjem, za kjem so se skrivale. In se božala po trebuhu. Bila je nedelja, babi mesni dan, pa moški, pa ta mladi. Pa ne vem več, ker je Riti prišlo. Zrito so se pol skrile in probale, kar so videle. Sam so se tako izskregale, ko se niso mogli zmeniti, kjera bo igrala, kjera bo drug.
imenovala Kristusa Jehova. Nisem vedela, kva naj mu rečem, ko sem se znajdla sama z njim. In po 5 urah sem končala z njim. Čeprav sem se bala, da ne bo pritlikal, kakor je bil in nemočen, maščval. Me bo zaradi greha vrgel v peku. Sred noči sem se zbudila in gledala skozi okno. Sam, ko staro mamo spiva v isti sobi. No, pač, ko sem hodila v gimnazijo, sem se lahko pač z Gustovimi otroci dobivala sam ob nedeljah. V bistvu sem takrat imela eno prijateljico Rito, kaj pa pač moja mami ni marala. Tako da pa, mislim, v bistvu sem da večinoma časa takrat tudi sama. Sem pa sem pa spoznala eno Lili. Joj. Moja mami je še 10-krat bolj marala. Me je bila pa tok všeč, ker je bila taka drugačna od ostalih. Mislim, tako, pač, pol itak so bile sošolke, a ne? In so se pol začele družati in sva hodile drugi domov in sva si pol sposodile obleke in ki sva kar kričala do žitka, ker sva se imeli toliko dober. No, pa med šolo sva si pisala take pesemce, ker takrat sem živedla za Sapfo. No, sej, mislim, pol sva počas nekale s temi umnostmi, a ne? In pol se spomnim enkrat, ko smo šli v šolo gledati film o Tereziji. In takrat sem jo v bistvu vprašala, če bi šla z mano v cerku. In je rekla, pač, da bo šla. In pač, ful sem bila vesela takrat in pol takoj, prvič pač takoj, ja, je šla z mano in sem pač po nesreč vas pogrizala v prst in pol drugič, ko je šla z mano, ste bi pa rekla, naj sam usta bolj odprem in sem ratala tako živčna, da sem ne vem, pač zbežala sem nazaj v klop in se usedla zraven Lili in pa sem jo pogledala in mi je kar nekaj začela nabijati, da kaj je z mano narobe, da kaj jaz sploh tukaj delam, da sem itak
ena židinja krena zmešana in da kaj jaz sploh delam tukaj in da to nima nobenega smisla in... No. Sej, pač, potem, ko se dobile z Lili na travniku, in so prezale po drevesih, in bila to krepela se Tako je sijoče, razmer je imela tudi čiste lase. Pa iz ust je tudi dišal po govedini. In pol smo se vlekli v travo. In sem pač opazvala, kako se dan spremenja v več. In kako je, pač, kako je mesto zmeri bolj svetlo. Tukaj nam je bil vse en takrat. Ljudje sva se sam uživali, sva sam prepustili, sva se vsemu. No. In pa se spomnim, ker je ona kar nekaj začela razlagati, da kako ona zdaj ne misla narediti gimnazije in kar iti delati v eno tovarno, kar nekaj, tako čist brez kakršnega koli smisla in ne vem, pač kar nekaj. No, mislim, sej, jaz sem mi pa pač rekla, da ne, jaz bom pa pač naredila gimnazijo in bom šla delati. Pač, naredila bom. No, sej, mislim, sej, v bistvu spomnim, zakaj nam je svoja plana. Enkrat zjutraj sem strlala v šolo. Je pa sosedu smrdel po krvi. Pod lesenim oknom so visele krvave krpe, ki jih je strahu pometala skozi okno. Hotla je narediti splav, pa skor izkravela. Pa. No, pol je prišel zdravnik. In čez nekaj tednov se vrnil begunc stari, ki me je spet vprašal, če bi šla k njemu gledati tiste njegove knjige. Sem mu rekla, ja, stari, da vem, takrat sem bila pač takšne bolje. In, ne vem, dovolila sem mu, da je pojil moje kolo. Takrat je bilo poletje. In ko sem mu povedala, da mogla priti k njemu po noč na skrivaj, ko me babica itak ne bo odolila stari, je kar nekaj dugo tako spotegnjen obraz, pa kar skozi ponavljala. Susan. No. In ne vem, zanima me, kako ta opica uporablja umetnost v ljubezni stari. Pa zanima me, če mi povedal vse, kar piše v Getelih knjigah. In, ne vem, takrat sem najdel se stala pred ogledalom, pa se rihtala. Ampak še tako je bila žal zraven mene, stari sem ga hotel za vos. No, in v glavnem, prišel je večer, mi dve z babico leživa v posti. In
enkrat pride gor, sad prestrašena Teja, se trese v spalni sački, pa ne vem, kar neki sam vas za njo prije tako v gust. In pride noter vas živčen, se bere, živi, živi! In pride Teja, kupnejo na pec, se še dal, se sva da nam gleda, kako mu ne moja fendica žal stari, pa dal stari. Jaz pridem kao, da odrinem njega sam, on mene pa, kakšno joško izpadem. Sam. I valjda, babica me ne bo pustila, ne, babica me je brana, samo ona ščajnik pride, pa se deli, paš, da, ko Superman, stari. No, kdo se nam strašil babica ščajnika, mam se ikak pol pobrl. No in takrat, tiste večerke si pole teja pa men prespala, ne. Takrat sem se odločila, da ne jaz stopila ven iz cerkve, stari, ker ne mislim več živeti v družbi ljudi, kjer je njihova vera pač sam stvar njihova.